Živijo, lep pozdrav vsem skupaj na ta Halloween večer. Jaz čakam, moje ime je Ana Omanovič in se vam javljam iz Slovenije in čakam, da se mi pridruži Goga Pečnik. Upam, da nam rata, kaj bi bilo potrebno. Goga, evo. Hello, hello. Živijo, Goga, kako nam gre? Evo, še mičkano. Dodajam jo. Kako ste, kako preživljate današnji večer? Za ene je že ful pozno, za ene še ni. Evo, jaz imam malo hecam se s tem Facebook live-om. Evo. Evo, Goga wants to be in my video. Approve. She's adding. Hello, hello, Goga. A si tukaj? Sem, evo, končno. Hello. Lep pozdrav v Prago. Midva se tako, jaz sem v Sloveniji, jaz sem v Cerknici. In Goga je trenutno, a si v Pragi? Jaz sem pa v Pragi in se opravičujem, če bom imela kakršnekoli glasne entitete, zato sem se tudi malo umaknila, ker kjer sem je zelo glasno bilo pred parimi minutami in smisla, da ne bom niti mogla vstopiti, ampak sem se zmenila z entitetami, da jih pošljajo stran. How does it get better? Točno to, ja. Skratka, vsi lepo ste povabljeni v temu Facebook live-u, da tako midve nimava nobene posebne agende ali pa neke forme in strukture, kako bo ta najin Facebook live izgledal. Tako da, please, prineste vsa svoja vprašanja. Mislim, dajte jih v chat noter in gremo se pogovarjati v to smer, kamor si želimo, kamor si želite iti. In midve, s čim bove začele, medtem ko čakava na vprašanja? Ja, opažam, da sploh moja slušalka ne dela, tako da jo lahko dam dol. Jaz nimam slušalk, tako da trenutno sem sama v stanovanju, naj bi bilo tiho, upam, da bo tiho. No, jaz pa nisem v stanovanju, ampak sem v enem takem kraju v Pragi, kjer je kar freker, tako da zato sem se umaknila. S čim bi začele? Pa dejva začeti z eno temo, ko se mi zdi, da jo najmanjkrat, ko se pogovarjamo o entitetah, obravnavamo, in to je prejemanje od entitet. Ker v bistvu z entitetami delamo vedno 3 stvari, jih čistimo, komuniciramo z njimi in pa prejemamo. In tukaj imamo že eno vprašanje od Maruše. Če te lahko prekinem vmes, ki se bo nadaljevalo na to temo prejemanja, Ja, super. Kako ste začele vidve zaznavati, oziroma kako sta začele zaznavati entitete, kakšni znaki, posebnosti in tako dalje? A boš ti začela? Lahko. Jaz sem v bistvu še prej, preden sem začela z Access Consciousnessom se ukvarjati, že bila malo čudna. In sem ves čas bila zainteresirana za ta svet. Že kot otrok sem v bistvu brala knjige o ezoteriki, veliko brala o reinkarnaciji, verjela sem v prejšnja življenja in pot me je tudi tako peljala, da sem še pred Accessom bila zainteresirana zelo za svet angelov in sem se izobrazila za angelsko terapevtko, potem pa še sem tudi postala medij, tako da meni je ta svet pogovarjanja z entitetami od nekdaj bil blizu in me je tudi zelo zanimal in sem se izobraževala na tem področju še pred Accessom. In v bistvu Talk to the Entities je bila prva stvar, ki sem jo šla specializirati, ker je bilo to nekaj mojega. Kaj pa ti? No, jaz imam pa malo drugačno zgodbo v zvezi s tem. Jaz pa tako, v bistvu, ko sem
spoznavala Access, ne vem, koliko časa je to nazaj, po moje 5 let nazaj, ko sem bila na svoji prvi bar delavnici in bolj, ne vem, na temeljih in na 3D body classu in tako naprej. Vsakič, v bistvu, ko smo se pogovarjali o entitetah, je bilo meni tako, kaj te entitete ljudje uporabljajo za to, da se izogibajo neki svoji odgovornosti v življenju. Nekako vedno sem imela, ne vem, en tak zelo zanimiv pogled v zvezi s tem, da ljudje vedno uporabljajo te neke duhove in entitete za to, da ne rabijo v bistvu prevzeti odgovornosti za svoje življenje. Ali pa zmer se mi je zdelo tako prelaganje nečesa na nekaj zunanjega, kar nima neke fizične oblike, kar nima neke strukture, nekaj, kar bi bilo zelo oprijemljivo, in sem zelo živela na tak način, da sem se tej temi zelo izogibala oziroma jo izredno zavračala. In hkrati... Kot večina ljudi. Kaj? Kot večina ljudi, a ne? Kot večina ljudi, vsekakor. Po mojem se vas bo dosti našlo v tem. In to je bil eden izmed zadnjih seminarjev, resnično tako v Accessu, ki sem se jih jaz udeležila, ali pa vedno sem nekako, kaj bo meni ta seminar doprinesel, zakaj bi se sploh tega seminarja v bistvu udeležila. In hkrati, vedno imamo to zaznavo nečesa, ki je, kako bi rekli v tej realnosti, dostikrat slišimo besedo paranormalno ali pa gre onkraj res tega vidnega, otipljivega, onkraj tega, o čemer se sploh smo voljni pogovarjati. In meni je bil ta svet, vedno mi je bil zanimiv, ampak hkrati sem se toliko delala napačno v zvezi s tem, da karkoli vem o tem, ali pa da bi karkoli smela vedeti v zvezi s tem, da sem se tega na široko in dolgo izogibala. In potem preprosto več zavedanja, ko imaš o vsem, ne moreš se izogniti preprosto svetu entitet. In če se že pogovarjamo o tem, kaj so sploh entitete, mogoče bi malo o tem povedali, preden nadaljujem o tem, kaj so sploh entitete. Goga, boš ti povedala, o katerih entitetah se pogovarjamo? Seveda. V bistvu vse je entiteta. Tudi ta šalica, ki si jo zdaj dvignila, je entiteta. Ja. Jaz sem zdaj videla eno entiteto, ki me je čudno gledala. Bila je v telesu, ko je prišla noter skozi vrata, ker se pač pogovarjam v drugem jeziku, kot se oni. Skratka, vse, kar ima neko definicijo, formo, strukturo, je entiteta. Ja. Jaz v tem življenju se zdaj opredeljujem kot Goga, ženska, mama, hčerka, sestra, ljubica, itd. Cel kup definicij imam, kaj sem. In če bi jaz zdaj recimo umrla na tak način, oziroma moje telo, če bi umrlo v takih okoliščinah, da bi bila v nezavedanju, da bi bila recimo zadeta od drog, alkohola, ali pa da bi umrla v kaki nesreči, ko se sploh ne bi zavedala, da nimam več telesa, bi enostavno se definirala kot vse to in bi imela cel kup vseh pogledov, ki sem jih imela za časa življenja, še vedno. Tako da entitete, ne glede na to, da nimajo telesa, ne pomeni, da so bolj pametne od nas in da so sposobnejše od nas. Ja, in ena stvar tukaj, če jo lahko dodam, ali pa preprosto, veliko ljudi živi v tem pogledu, wow, smrt je moja rešitev, ali pa če umrem, bom dejansko postal neko razsvetljeno bitje in se bom odrešil vseh problemov in vseh pogledov, point of view, ki jih imam, in ogromno živimo iz tega stališča, kot da je smrt neka končnost, ali pa kot da nam smrt da neko odrešitev, in veliko ljudi se niti ne zaveda, da preprosto, ko umremo, ko naše fizično telo umre, izginejo naša stališča, izginejo naši pogledi, ali v bistvu ostanemo kot energija, prostor in zavedanje tam, kjer smo pač zapustili preprosto svoje telo kot bitje. In jaz sem videla tako darilo tega, pač začeti
zaznavati ta svet ali pa začne preprosto prejemati ta svet in ga videti iz enega mesta dopuščanja, pa tudi sebe z enega mesta dopuščanja. Preprosto, ne vem, en tak prostor se mi ustvaril, ko veš, da wow, pač tukaj v tem telesu, na tem planetu, v tem trenutku lahko spremenimo svoje zavedanje. Preprosto zato, da imamo drugačne izbire, tudi pol, ko mogoče nimamo več telesa, ali preprosto, ko greš naprej in si izbereš drugačne stvari, drugačen svet, druge izbire. In vsi tisti, ki meni je ful eno darilo tega, ne vem, sveta, zavedanja in preprosto pogovarjanja z entitetami, mi ravno to, da hej, kakršno zavedanje si volen biti tukaj, kaj če se načne, kaj če je to zavedanje nekaj, kar imaš zavedno in nekaj, kar odnešeš s sabo in prav tako nezavedanje, ki ga odnešeš s sabo in z njim mogoče ponavljaš ene in iste stvari, v katere si večno pač ujet in zaklenjen. In mene tako... Ena stvar, ki si jo omenila, sorry, ko te prekinjam, ena stvar, ki si jo omenila, pa veliko ljudi, ki naj jo bo gledali, verjetno, ne, fajn je, da veste, da vsakič, ko delate barse, postanete vedno bolj zavedni, ne? Se vedno bolj zavedate sveta okrog sebe in če ne želite, če želite še naprej ignorirati svet entitet, kot večina ljudi, se temu težko izognete, če prejemate vedno več barsov ali pa če vodite delavnice barsov, zato ker s tem, ko vsakič, ko prejmete barse, se vam nivo vašega lastnega zavedanja dvigne. Tako da bi naredili mogoče kak clearing. Vsi tisti, ki se vztrajno upirate zavedanju entitet, iz raznih zanimivih pogledov, zdaj so prišle druge entitete sem, ja, soglasne, da vam bojo na kakršenkoli način entitete škodile in vas je tega strah. Ja, in vas je tega strah in vsi drugi moteči vsadki, ki se aktivirajo v besedi entiteta, bomo vse to zdaj razveljavili, priklicali, razdrli, odpovedali, te bomo porekali, vrnili nazaj, uničili in razgradili krat Godzillion skozi vse čase, prostore, dimenzije in resničnosti. Zdaj pa lahko ti podem pokaš. Online Shorts, Boys and Beyonds. In tudi, če se vprašate, hej, koliko se moramo poneumiti, kar praktično pomeni, iz koliko nezavedanja moramo delovati vsak dan, da preprosto zanikamo obstoj tolikih drugih entitet ali pa biti ali pa duhov, kakorkoli, pa če ne vem, nekdo to imenuje. A se zavedamo, koliko v bistvu se moramo pretvarjati, da smo človeški, kar v resnici nismo, da lahko verjamemo, da smo edini tukaj v vesolju ali pa edini tukaj na planetu. A bi bili voljni vse to, kar je, uničiti in razgraditi. Right and wrong, good and bad, pod and pok, online shorts, boys and beyonds. Ja. In kaj bi se zgodilo, če ne bi več tega sveta preprosto odrezovali od sebe, ampak bi ga začeli vključevati in preprosto prejemati od njega. In karkoli ste se odločili, da prejemanje je, ali pa da prejemanje ni, lahko vse to, kar je uničimo in odkriramo. In vse vaše projekcije, pričakovanja, sodbe, zavrnitve, izračune, algoritme, laži, agende, izume v zvezi z besedo prejemanje. Right and wrong, good and bad, pod and pok, online shorts, boys and beyonds. Ja, in tudi praktično z besedo, ne vem, entitete, z besedo duhovi, prikazni, ogromno tega imamo noro zdramatiziranega in vse to smo pridobili iz filmov, iz te resničnosti, iz medijev in tako naprej. In veliko imamo strahu in enih dvomov preprosto v svoje lastno vedenje o tem, česar se zavedamo, zato ker je tam strah in strah nas distraktira konstantno do tega, da bi bili lahko vse, kar smo, do svoje dejanske
potenčnosti, do moči tega, kar vsak izmed vas je. Tako, sposobnost o entitetah, midve z Gogo nisva čisto nič posebnega, da lahko komuniciramo. Deva se delati, da sva, deva se delati. Ja, deva se ful pretvarjati, midve sta tako nekaj ful posebnega, zato ker so ful neke hude facilitatorke, talk to the entities. Ljudje, kaj če bi si dovolili in preprosto dopustili to zmožnost zaznave, vedenja, prejemanja in bitja skupaj z entitetami, kar v resnici smo. Vsega nam to ne dopušča. Vse posod, ker ste naredili to grozno, obupno ali pa strašljivo ali pa nekaj, kar morate vedno dvomiti konstantno, lahko zato, ker je nič manj nadkreirano. Right and wrong, good and bad, pod and pok, all night shorts, boys and beyonds. Ja. In še eno stvar si zanimivo zdaj povedala, v bistvu, kaj če dejansko vsi ljudje, ki se temu opirate na vse kriplje, imate eno veliko potenco na tem področju spodaj. Exactly. In vse, kar vam preprečuje, da bi stopili v popolnosti v to svojo lastno potenco in bili popolnoma brez, da bi vas ta realnost lahko kontrolirala in vas manipulirala, ali boste vse to sedaj uničili in razgradili krat godziljen? Right, wrong, good, bad, pod, pok, all nine shorts, boys and beyonds. Kaj vi veste v zvezi z entitetami, kar zavračate ali pa zanikate, da veste, in če bi si dovolili vedeti, bi to ekspanziralo vaš svet, vašo resničnost, radost in lahkotnost, ki jo imate lahko s sabo in s celim svetom okrog vas. Right and wrong, good and bad, pod and pok, all nine shorts, boys and beyonds. In kaj, če dejansko bi na ta način pomagali ne sam človeštvu, tudi zemlji? Kaj, če v bistvu s tem, ko ne stopate v svoje lastno zavedanje, škodujete planetu? Ker zdaj je čas, dragi moji, ne moramo se več pretvarjati. Ja. Ne. And no pressure about that, ampak tako, ask yourself, tako, mislim, da je to del priročnika, ki je Peter Pan napisal, ne, vsakič, ko ne verjamemo, da obstajajo vile na tem planetu, umre ena izmed teh vil, kar lahko prevedemo v druge besede. Vsakič, ko zanikate svoje vedenje, koliko stvari, kolikšen del planeta v bistvu umre s tem. In s tem tudi umre del našega bitja. Ja. Ja. In vse, kar je s tem prišlo na površje, bomo vse to uničili in razgradili krat godziljen. Ja, right, wrong, good, bad, pod, pok, all nine shorts, boys and beyonds. In ta drugačnost vas in vedenje o tem, ne glede na to, koliko je sojeno, ne glede na to, kako je narejeno kot udaško, grozno. Kaj, če bi si bili voljni to lastiti nazaj, si vzeti nazaj in preprosto imeti to in uživati v tem in začeti prejemati od tega. Vse, kar smo bili narejeni za napačno, za to, kar veste, ali pa kar ste vedeli kot otroci. Kaj bi bilo potrebno, da si vzamemo to nazaj in preprosto bi bili voljni to imeti? Ja. Magic. Right and wrong, good and bad, pod and pok, all nine shorts, boys and beyonds. In ker se pogovarjamo o entitetah, koliko smo kot otroci v bistvu zaznavali entitete. Lahko greste nazaj, 30, 40, 50 let nazaj, ne vem, koliko je vsak star tukaj, ki je na tem Facebook live, ampak koliko ste se zavedali nekih energij okrog sebe in ker ste začeli o tem govoriti in ker noben okrog vas ni bil voljen tega slišati ali pa vedeti neč o tem in so vam rekli, daj bodi tiho, ti si neumen, you're crazy, shut up. Smo v bistvu kupili to in smo rekli, ok, neumen sem, nimam pojma, z mano je nekaj narobe in zato, da se bom lahko čim bolj prilegal v tej resničnosti, da ji bom ugajal, da ji bom ustrezal, da bom začel verjeti temu. Torej vse je tako, kar vidim, da je v tej realnosti, vse je tako, kar živijo moji starši, na način, kar živijo moji starši in moja okolica. In koliko smo na tak način preprosto odrezali čisto vse, kar smo vedeli, od malega,
In kaj če vse... Ja, in v bistvu to, kar zdaj govoriš, je dejansko življenje v tej resničnosti. Ja. Prva stvar, ki jo naredite s tem, ko začnete se pogovarjati z entitetami, je, da ste toliko čudni, da ne pašete več v to resničnost. In to je v bistvu darilo tega. Ja. In kaj če je vsaka vaša napačnost? Tukaj se lahko navežemo na entitete. Vsaka vaša napačnost, ki ste jo naredili v povezavi z entitetami, ena izmed vaših največjih potenčnosti in moči, ki si jih niste nikoli do zdaj priznali. Vse posod, ker niste voljni zaznati to, vedeti to, biti to in prejeti sebe v svoj svet in v svet neskončnih možnosti, lahko vse to, kar je uničeno, odkriramo. Right and wrong, good and bad, pod and poc, and shorts, boys and beyonds. Ja. Poglej še, ker jaz ne vidim, če je še kako vprašanje, mogoče v chatu. Grem nazaj, evo, gledam. Drugače vas bom pa jaz malo ta čas zabavala. Tukaj je eno vprašanje od Uršule, ki je bilo že nek minut nazaj. Jaz vem, da imam ful kapacitete z entitetami, pa se mi zdi, da je... Uršula, ti pa res ne. Pa se mi zdi, da je ful malo orodij v Talk to the Entity v zvezi s kanaliziranjem entitet in njihovih sporočil. In si totalno izbiram več zavedanja z njimi. Kanaliziranje entitet je nekaj, s čim se je začel Access Consciousness pred davnimi skoraj 30 leti. Če tako pogledamo, če Gary ne bi bil pripravljen se pogovarjati z entitetami, Accessa ne bi bilo. Hkrati pa je treba vedeti, da kanaliziranje je prepuščanje entitetam kontrolo nad telesom in s kanaliziranjem delate entitete včasih, ne bom rekla vedno, močnejše in bolj potentne od sebe. Tako da pri kanaliziranju vseeno je treba malo biti previden, kaj kanalizirati, kako in kdaj. Ja, oziroma biti v zavedanju tega, pač koga kanaliziraš, oziroma kaj če je Guga je zginila, kaj če dejansko ste vi najbolj potenčna in najbolj dominantna entiteta v svojem lastnem svetu, kaj če ne rabimo nikogar drugega, ki je mogočnejši od nas, bolj potenten od nas, ampak bi preprosto začeli prepoznavati, hej, kaj če sem jaz tisti, ki v sebi, kaj če sem jaz nekdo, ki ima dostop do neskončne zaznave, do neskončnega vedenja, do neskončnega bitja, do neskončnega prejemanja. In vse povsod, ker ste naredili nekoga veličastnejšega od sebe, kogarkoli je to, kjergakoli Boga, katerekoli vere, a bi bili voljni vse to, kar je uničiti in odkrirati. Right on, good, bad, pot, poc, all nine shorts, boys and beyonds. In zdaj bom jaz poskušala Goga še enkrat dodati. Mogoče ima slab internet, v glavnem Goge ni več. Eno zavedanje, skratka, ki ga dobimo v povezavi, oziroma eno zavedanje, ki ga lahko prejmete na seminarju Talk to the Entities, je ravno to, da kaj če bi si dovolili biti vi nekdo, ki lahko ve, kaj je najboljše za vas, zaznava, kaj je najboljše za vas. Preprosto je nekaj, kar je najboljše za vas in ve, kaj prejeti. Nihče drug ni tisti, ki lahko to naredi namesto vas, boljše kakor vi sami. Evo, Goga se nam bo nazaj pridružila. Evo, dodajam jo. Hello, hello. No, jaz gleda dobro, ne? Welcome back.
Lahko zaključimo v bistvu. Ne? Kako nama gre časovno? Jaz pa nimam ta čas. Čakaj, bom pogledala. 5 minut je še do konca najinga slota. Uršula je napisala, ena moja prijateljica, na primer, kanalizira tedenska angelska sporočila in vedno zadane tematiko mojega tedna, ampak zame so stvari toliko subtilne, da jih včasih ne zaznam. Ona pa s temi orodji preko angelov jih. In jaz sem Uršula Podenpok. Kaj? Uršula Podenpok. Ja, pa ti sem lih pred tem, ko si ti zginila, sem govorila o tem, hej, kaj če, ne vem, pač recimo seminar, Talk to the Entities je resnično povabilo v to, da si volim vstopiti v to, da si ti najbolj dominantna entiteta v svojem svetu in ti veš najboljše, če si volen vedeti. In veliko krat dajemo toliko pomembnosti tem drugim ljudem, da preprosto in Ne sem ljudem, ne? Ja. Ampak tudi orodjem. Če v bistvu sam jaz povem svojo lastno izkušnjo, jaz sem uporabljala karte angelske leta in leta in leta, delala readinge. Ne? V bistvu se začneš zanašati na stvari izven sebe, kot da one vejo boljš kot ti. Ne? Namesto, da kreirati tvoje življenje. Tako, ne? In v bistvu, ko ti začneš to, kar si na začetku rekla, sprejemati odgovornost za svoje življenje. Vsaka odločitev je tvoja lastna, ne zanašaš se na bitja okrog sebe, da ti bojo pokazala pot, da bojo to ono tretje. Saj si lahko neke stvari tlakuješ, uporabljaš orodja, samo hkrati pa za vse stojiš sam od zadnjih in si najpomembnejša entiteta v svojem življenju. In potem ne rabiš več nobenih pripomočkov, nobenih drugih stvari, mislim, lahko se s tem potem igraš, pa zabavaš, ampak ne daješ jim tiste pomembnosti več. Ja. Komu ali čemu ste dali v svojem življenju takšen pomen, da ste s tem izgubili svojo zmožnost zaznave, vedenja, bitja in pa prejemanja? Vse to, kar je krat godzilen. Please, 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 would you be willing to destroy and uncreate all of that? Right and wrong with the bad Podenpok on shorts, boys and beyonds. In napisala te pa res, tudi jaz sem karte ful uporabljala, zdaj se pa vprašam, kaj jaz vem. Ja. To. In v bistvu lahko začnemo kanalizirati vsi karte, ne? Z tistim, kar mi vemo, ampak ni bistvo to. Ne? Se v bistvu smisel je v tem, da ko se zavedamo, rastemo. Ne? In v enih obdobjih smo dejansko rabili ta orodja in pripomočke, zato da smo prišli do tle, kjer smo. Ja. In hvala Bogu. In to ni napačno. In dejansko, ko deluješ iz prostora zavedanja, nihče in nič ni prav in nihče in nič ni narobe. In je pol samo vprašanje, hej, kaj jaz vem o tem in kaj si dejansko jaz želim ustvariti kot svoje življenje. A si vedno želite imeti Jezusa Kristusa ali pa Ganiša ali pa ne vem, kjerga Boga, da vam bo vedno povedal, kaj delati in kako delati, ali si želite med sebe, ki se vprašate in svoje lastno vedenje, hey, what would be fucking fun for me? Ana, mislim, da naj jo preganjajo. Mislim, da mora iti. Ja, ker bo interes za take zadeve, lahko imava vsak teden v skupini, pogovarjajte se z entitetami, takele pogovore. Ja, lahko naredimo kaj naprej. V glavnem, diment vas, vaša želja potem pokreiralo veliko, tudi najmu svetu, tako da, če imate to željo, let's do that. Ja, hvala vsem, ki ste bili tukaj. Hvala vsem, pa se vidimo, ko se srečamo. Yes, thank you. Hvala. Živejte Halloween. Bye, bye. Ciao.